Lepo pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci. Tokrat oddaja aktualno malce drugače, kajti v studiu gostimo predsednika Društva brigadirjev Pomurja, gospod Ludvik Filo. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni in pozdrav tudi vsem gledalcem vaše televizije. Danes bomo izvedeli iz prve roke, kako je bilo nekoč in seveda, da ste še vedno aktivni. Pa najprej mogoče spomini za nazaj. Kje pri nas v Pomurju so bile delovne brigade, brigadirji, ki se je pela ta pesem brigadirjev in brigadirk? No, najprej to prva mladinska delovna akcija je bila v Gornjih Petrovcih in sicer letos 71, zato letos tudi 40-letnica. Gornji Petrovci so bili neka ugodna lokacija, to je bil takrat tudi malo bolj zaostali del bivše soboške velike občine in tam nam je bilo vse blizu in moramo reči, da okolje in vodstvo šole so pokazali veliko pripravljenost, da to izvedemo normalno, da je lepše živeti tam, ker te okolje sprejme z odprtimi rokami kot pa kje druge. No, mi smo imeli že predtem neke lokalne akcije, ker je v Sloveniji bilo od leta 1966 do 1976 neko, bi rekel, čudno, odklonjeno stališče, da tega mi ne rabimo. Po Jugoslaviji so seveda te akcije normalno potekale. No, leta 1976 sem jaz slučajno bil zadolžen za prvo delovno akcijo na Kozjanskem, ker sem takrat po službeni dolžnosti to pokrival, brez da bi bil komandant, ampak vse organizacijske in te posle za to akcijo. In potem normalno, da je potem pri meni tudi nastal interes, da to nekaj pripeljemo v Pomurje. Šlo se je pa zato, ker so te delovne akcije, poleg prispevka, ki so ga naredili brigadirje, tudi bile financirane s strani države, tako da da je to bil neka oblika prispevka za skladnejši regionalni razvoj, bi danes rekli v modernem jeziku. In sem imel velik interes, da to Pomurju pomagamo. Ta naša generacija, takratna pomurska, je bila seveda kar ambiciozna, da mi Pomurje sforsiramo. Zdaj, če sam za ilustracijo povem, nikoli nikjer po vojni ni bil kongres nobene organizacije v vasi. Mladina pa je imela v mojem času kongres v Moravskih Toplicah in takrat v Pomurju ni bilo nobenega prenočišča, ne privat, ne v takratnem družbenem sektorju. Tako da sem jaz mogel za enega znanega generala z Beograda enega potegniti z Ljutomerskega k sebi domov, osebno, da je ta general lahko tam. In sestavni del tega so bile, seveda, da ne bomo o tem govorili, so bile te delovne akcije. Koliko je bilo teh brigadirjev takrat, recimo? Brigadirjev so se gibali tam med 250, 300, vsega skupaj v 13 akcijah je bilo 4200. In te akcije, kaj je bil namen akcij? Kaj vse je nastalo v tem času? No, fizični namen akcije je seveda bil izgradnja infrastrukture, v glavne infrastrukture. Gradili smo tudi nekaj igrišč pri šoli v Petrovcih. Potem pomagali smo vaščanu tudi pri vsakdanjih opravilih izven tistega normalnega delovnega časa. Tudi kmetom, ker sta bila dva starejša, smo pomagali pri spravilu, pri žetvi, tako rekoč. Tako da, in tudi moram reči, posledica tega je bilo seveda velika povezava med brigadirji in domačine. Tako da tudi vsi imajo, zdaj me jih je ogromno klicalo, vsi imajo zelo lepe spomine na Goričko. Upam, da bodo s takih odšli tudi v soboto. Tako da so nastali torej mostovi, kako razumemo, vodovod in takšne stvari, kar danes recimo počnejo javne službe ali pač drugi naročniki. Ja, točno to. Vodovod, kanalizacija, ceste, recimo cesta Krpljivnik, Hodoš, čez Šalovce, do Manjšavce. Tu je en kup, posebno smo dosti delali na tem dvojezičnem področju. Pa dosti drugih stvari. Delali smo tudi v Puconcih, delali smo, takrat je bilo neurje, tudi pomagali pri odstranjevanju posledic Murske Sobote. Delali smo tudi na Kuzmi nekatere objekte, tako da
vse okrog Hodošalovci, seveda, sedanje občine, tudi v Moravski občini Moravske Toplice, tako da kar nekaj. Aktivni, fizično aktivni, torej ste bili brigadirji. Tu v našem območju so bili potem to več ali manj domačini ali so prišli tudi iz drugih koncev Slovenije? Ne domačini. Torej akcija je bila, pokrita je bila Slovenija. Po nekem ključu vsako leto so bile druge regije na posameznih akcijah. No, moram reči to, da seveda mi nismo bili edina akcija, da je še akcija pozneje potekala v Ljutomeri in vseh drugih občinah. Takratne, ko govorimo o Ljutomeru, imam v mislih sedanjo upravno enoto Ljutomer, upravno enoto Radgona in Radence, ker mi smo pomursko društvo in vključujemo, zdaj smo pač vezali en del teh svojih aktivnosti samo na Goričko, ki je kao najstarejša, prva, in je to dogodek, na katerem bomo pa tudi vse ostale vključevali. Je torej to bilo pred 40 leti res požrtvovalno prostovoljstvo, fantje, dekleta delali 12 ur, 18 ur pravite? Ja, normalno smo delali manj, ampak takrat, ko smo kaj razširili, ko smo oblikovali posebne skupine, ki so bile pripravljene tudi prestopiti prag normalnega dela in se žrtvovati. To seveda ni bil noben poseben projekt. Ti fantje in dekleta so se sami odločili in so v to šli. Zanimivo, sedaj po 40 letih, potem je seveda to malo zamrlo, se zaključilo, pa spomini pa so ostali, pa tudi vsi ti ljudje radi po moje, kaj se posedajo, spomnijo, tako da 40-letnica bo zagotovo zanimiva. Ja, mislim, da bo. Izdajamo tudi priložnostni bilten, kjer bodo vsake akcije po neki spominki, nimamo ga klasičnega, da bi naštevali samo, kaj smo počeli, ker mislim, da moramo nekaj dodati. Torej, to je bil en del, to je bil fizični del. Drugo, pomembne med so pa bile nekatere vrednote, ki smo jih skozi stopili. To je prostovoljstvo, to je humanitarnost, to je medsebojna pomoč in še bi lahko naštel. To so tri osnovne. In cilj našega društva je to, da poleg tega, da bomo pomagali ker smo zdaj že mi vsi starejši, pomagali pri izvedbi, tudi sami smo se že v neke praktične akcije vključili, kaj manjše, da bomo negovali te vrednote. Ker mislim, da nam v današnji družbi pri tem velikem materializmu, ki se ga mi zdaj zamišljamo in vse, osnovna dobrina, denar in še kaj, bogatstvo, mislim, da nam teh vrednot manjka in da če bi imeli več tega, bi tudi hitreje in boljše šli naprej. Takrat, ko ni upanja, ko ni nobene solidarnosti, takrat seveda vse skupaj stoji. Pred 40 leti so bili brigadirji mladi fantje, mlada dekleta. Kdo pa je sedaj v vašem društvu brigadirjev Pomurja? No, v našem društvu... In koliko vas je, seveda? Nas je okrog 100, neformalno celo več, ampak formalno. V našem društvu so vsi, ki so bili udeleženi na bilo kateri delovne akcije v bivši domovini Jugoslavije. Torej ne samo tisti, ki so bili v Paračinu, ker prej smo govorili o brigadah od drugod. Mi smo tudi, tu je bila tudi Paračin kot pobratena soboška občina. Potem je bilo en kup brigad, takšnih ali drugačnih. Na koncu smo imeli tudi brigade Rdečega križa, ki so malo druge vsebine vpeljale v ta program. Tako da mislim, da ti fantje in dekleta so res z voljo, ker so tudi s tem prišli. Zdaj mostov ne gradite, kaj počnete v vašem društvu? No, zdaj hočemo ravno te mostove izgraditi. Smo res, da mi smo bili lansko leto aprila ustanovljene, smo res, da na začetku. S Paračinom smo neke kontakte začeli postaviti. Ne vem, če se bo kaj od tega že videlo v soboto, ampak bomo. Urejamo se evidence, ker nekih evidenc ni, kljub temu, ko smo prebrskali po muzejih, arhivih in tako dalje, že kar dosti stvari, ampak takrat, ko se je sistem menjal, se te stvari pogosto niso arhivirale in tako da mi zdaj to malo delamo po spominu.
drugih, odprta so pa zabrali tudi drugim. Torej ni noben problem, da vsak, ki so mu te 3 vrednote, o katerih smo govorili, blizu in želi sodelovati pri uveljavljanju teh vrednot, so mu vrata našega društva odprta. Svoje vrata pa boste odprli tudi sedaj, 17. junija, v soboto v Gornjih Petrovcih, pripravljate veliko obletnico, 40 let torej. Ja, probamo, da bi bila velika. Ja, tu smo seveda ponovno šli v to, da naj živimo z okoljem. Torej, ves kulturni program, ki bo iz šol, na območju katerih smo delali. Torej, šole bodo prispevale skupine, ki bodo tam nastopale. Poleg tega pa bomo tudi tisto, kar so ustvarili naši brigadirji. Recimo himna Mladinske delovne akcije Goričko bo avtor, gospod Husar, predstavil sam. Potem imamo še eno pevko iz Primorske in en kup stvari, malo humorja, Jože Brunec. In tako, da bi res naj izgledalo prijetno. Na šolo bomo namestili tudi ploščo, spomin na 40 let. V šoli pa bo razstava vseh akcij, kjer smo bili, vse, kar smo lahko materiala dobili, s tem, da tu imamo širše ambicije. Tu bomo uresničili en del ambicij, zato ker preprosto nismo bili v stanju in bomo te vse obeležja, uniforme, vse to zbirali še naprej in želimo drugo leto za 1. april napraviti eno večjo razstavo, ker mislim, da smo dolžni to napraviti in tam bi predstavili vse akcije, kjer je bilo kdo od ljudi iz teh 4 pomurskih upravnih enot, nekdanjih občin bil udeležen. Imamo ljudi iz Šama-Sarajevo, najstarejši naš član je star okrog 90 let in tako dalje, tako da je kar široka plejada. In še ena stvar je, v spomin na vse to bomo izdali en priložnostni bilten, kjer bomo del tega na bolj sproščen način, kako je kdo kaj videl posamezno akcijo in nekaj tistih tudi uradnih podatkov, koliko brigadirjev, v kateri akciji, kdo so bili najodgovornejši, ki bo izšel ob tej priliki. Skratka, zagotovo bo veliko spominov sedaj privrelo na plan, če ne prej v soboto. Je pa mogoče tudi kakšen gledalec ali gledalka sedaj to slišala, videli so, da jih pozivate najverjetneje tudi, da če kakorkoli, karkoli imajo doma, kakšne spomine, kakšne uniforme, da so dobrodošli. Mi bomo tam tudi ustvarjali evidenco in mi jih seveda vse vabimo. Mi bi rekli, da po tistem enem znanem, to je sicer malo vojaštva, teorije, povej naprej. Ker mi evidenc nimamo. Vsak bi naj komot v našem imenu povabil prijatelja, ki je bil na akciji. In mi bomo zelo zadovoljni in tam bomo delali evidenco, tam bomo tudi evidentirali, če ima kdo kakšne spomine, kakšne spominke z teh, saj imamo ogromno udarniških značk in tako dalje. Tako da to želimo tam napraviti. Jaz seveda vabim tudi posebej vse tudi domačine, na katerem območju smo delali, da tudi zdaj pokažejo eno solidarnost z ljudmi, ki so tu nekaj gradili in delali in da se udeležijo. In jaz sem seveda vse ostale, vsak, ki ima voljo, naj pride. Kdaj torej v soboto 17. junija, kdaj začnete? V soboto se ob 11. uri pri osnovni šoli, to je na košarkarskem igrišču osnovne šole Gornji Petrovci. Skratka, zagotovo bo zanimivo. Če drugo ne, se boste srečali vsi, ki ste morda kdaj tudi kakšen most skupaj naredili ali vodovod. 100%. Najlepša hvala, gospod Ludvik, da ste bili v našem studiu, da ste bili naš gost. Hvala vam. Hvala tudi vam, dragi gledalci, cenjene gledalke, da ste bili z nami.